Franjo Stiplovšek je bil rojen v Malinski na otoku Krku leta 1898. Šolal se je v Barkovljah, v Trstu, v Tolminu in v Gorici. Med 1917 in 1921 je kot učitelj služboval v Barkovljah, v Velikovcu in Mariboru. Nato je šolanje nadaljeval na umetnostno-obrtni šoli na Dunaju in na Likovni akademiji v Zagrebu. Leta 1924 je nastopil službo v meščanski šoli v Krškem. Med 1945 in 1953 je služboval na Novi Brežiški gimnaziji. Od leta 1949 do 1962 je bil ravnatelj Posavskega muzeja Brežice. Leto kasneje je umrl. Franjo Stiplovšek je ustvaril številne krajine, portrete, tihožitja in ilustracije. Njegova najbolj dovršena dela so nastala v Krškem. Med 1924 in 1941 je ustvaril številne podobe, vedute posavskih krajev in portrete, ki sodijo med najsijajnejše v slovenski umetnosti med obema vojnama. Slika zemljevida Krškega okraja z miniaturnim avtoportretom Franja Stiplovška je bila naslikana leta 1934, ampak ne kot umetniški predmet, ampak bolj kot didaktični pripomoček za učenje geografije v Krškem, kjer je takrat v tistem obdobju tudi Franjo Stiplovšek delal. Ne vemo točno, kdaj je slika prišla v Posavski muzej Brežice oziroma kdaj je postala last Posavskega muzeja Brežice, vendar pa vemo, da je bila posojena leta 1953 gimnaziji Brežice, kjer je tudi Franjo Stiplovšek po Krškem poučeval. Tam je bila hranjena na različnih lokacijah, najprej je bila v ravnateljevi pisarni, potem nekaj časa je bila na hodniku in pa v katedri za geografijo. Ko je prišla slika v Posavski muzej Brežice leta 2016 nazaj, je bila že močno poškodovana, kar je v bistvu tudi iznakazilo njen celotni videz. Ljudje, ki so sliko gledali, niso videli celote kot zemljevida, ampak so se osredotočili njihovo oko na vse sorte poškodb, ki jih je slika imela. Sliko smo sicer takoj, ko se je vrnila v Posavski muzej Brežici, tudi uvrstili v razstavo štiri elementi voda. Leta 2023 pa je slika v svojem življenjskem obdobju dosegla nov mejnik, saj je bila prvič podvržena konzervatorsko-restauratorskim posegom v Posavskem muzeju Brežice. Pred izvedbo konzervatorsko-restauratorskih posegov smo sliko dobro pregledali njeno stanje, pregledali smo njeno zgodovinsko ozadje, ki je vse slika bila, kako je bila hranjena in pa tudi smo izvedli preliminarne teste na sami sliki, da smo vedeli, iz kakšnih materialov je približno narejeno oziroma kaj lahko poškoduje sliko in da se temu pri samem posegu tudi izognemo. Slika v velikosti 258 x 172 cm ima fiksen podokvir brez zagost, predvidoma pa je narejen iz smrekovega lesa. Nima tiste distančne letvice, ampak namesto tega je podokvir v bistvu razdeljen malce poševno, zaradi tega, da ima platno distanco od samega podokvira in zaradi tega tudi ne vidimo nobenega odtisa dejansko danes na nje. Zaradi svoje velikosti pa je podokvir dodatno podprt z dvema lesenima letvema v obliki križa. Bombažno plato je gosto tkano s 24 niti v polosnovi in 25 niti po votku. Platno je bilo lokalno nagubano, predrto, raztrgano in celo šivano. V preteklosti se že vidijo stari konzervatorsko-restauratorski posegi, saj so te raztrganine in poškodbe skušali sanirati s platnenimi zaplatami. Barvna plast je močno poškodovana. Na zgornjem robu so vidni vodni madeži, barva je sprana, ponekod so vidne tudi praske in pa tudi grafitni napisi. Na površini so se nabrale površinske nečistoče, kot je prah in pa tudi veliko mušjekov.
Glede na stanje slike pred konzervatorsko-restauratorskimi posegi, je slika sama bila podvržena številnim konzervatorsko-restauratorskim postopkom, ki pa so trajali približno 2 do 3 mesece. Konzervatorsko-restauratorski poseg smo začeli s snemanjem slike spod okvira. To nam je v bistvu zaradi same velikosti slike omogočilo lažje delo na sliki in pa hkrati smo zmanjšali tveganje novih poškodb med delom. Nadaljevali smo s postopkom suhega čiščenja hrbta slike in sicer ta je potekal v 2 fazah. V prvi fazi smo uporabili mehki čopič in pa sesalec, nato pa smo zaradi tega, ker je bilo več nečistoče, bolj sprijeto z platnom, uporabili še tudi višap gobice. Po končanem čiščenju hrbta smo sliko obrnili s pomočjo kartonskega valja. Po izvedbi preliminarnih testov smo ugotovili, da je barvna plast zelo občutljiva na vse vodne sisteme, zaradi česar smo tudi imeli omejeno v bistvu možnost, kaj lahko sliko sploh naredimo z barvno plastjo. In na koncu smo se odločili, da bomo barvno plast očistili s suho metodo, se pravi, zopet smo uporabili višap gobice, za katere smo tudi prej naredili teste, katera je najbolj primerna, zato da bi čim manj poškodovali barvno plast, in pa skalpel, tega smo pa uporabili samo pri tam lokalno, kjer so bili mušjeki. Pri odstranjevanju površinskih nečistoč smo se spraševali, kaj bomo naredili z grafiti, ki so jih naredili dijaki v gimnaziji Brežice. Na koncu smo se odločili, da bomo te pustili v primeru, saj v bistvu so odraz zgodovine slike, kaj se je sliko dogajalo v preteklosti. Kljub vsem poškodbam, ki jih ima barvna plast, smo ugotovili, da je v bistvu ta dosti stabilna in ne odpada, se ne lušči in zaradi tega ni bilo potrebnih dodatnih konzervatorsko-restauratorskih posegov. Edino, kar smo skušali narediti dodatno, je še odstraniti te vodne madeže, ker pa je barvna plast zelo občutljiva na vse vodne sisteme in topila, smo se odločili, da bomo te pustili. Zato je najboljše za ohranjanje barvne plasti, da je ne bi še dodatno poškodovali. Tako smo nadaljevali s postopkom sanacije raztrganin na hrbtu slike. Torej smo sliko ponovno preko valja obrnili in začeli najprej z odstranjevanjem starih zaplat. Po odstranitvi zaplat smo ugotovili, da je na originalni površini ostalo še veliko lepila. To smo omehčali s topilom in nato odstranili s skalpelom. A zaradi tega, ker lepila nismo mogli povsem odstraniti, je platno ostalo ob poškodbah še vedno rigidno in zaradi tega posledično tudi nismo mogli popolnoma odstraniti deformacij platna. Nadaljevali smo s postopkom odstranjevanja deformacij platna, tako imenovanih kup. A kaj kmalu smo ugotovili, da teh v popolnosti ne bo mogoče odstraniti, ravno zaradi ostankov lepila v platnu, ki ga je naredilo popolnoma rigidno. Poškodbe bombažnega platna smo sanirali s platnenimi nitmi, ki smo jih dodatno ojačali z beva filmom in japonskim papirjem. Vrzeli, ki so nastale zaradi raztrganin in brdetin, smo na licu slike dopolnili s klenokrednim kitom, ki smo ga strukturirali s silikonskim odlitkom. Dopolnjene dele smo nato še barvno reintegrirali s pointilistično tehniko, s čimer smo povrnili videz celote sliki. Preden smo se lotili konzervatorskega restauratorskega posega, smo v Posavskem muzeju Brežice imeli tudi uvodno predavanje. Tega se je udeležil tudi gospod, ki se je slike spomnil iz osnovne šole v Krškem, kjer ga je poučeval Franjo Stiplovšek. Pripomnil je, da se slike spomne v veliko bolj živahnih barvah in bolj zelenih tonih. Njegovo pričanje smo kaj hitro potrdili že s snemanjem okrasnega okvirja. Pod njem se je skrivala veliko bolj živahna zelena barva. Te spremembe so nažalost neverezibilne in so nastale zaradi svetlobe in načina hranjenja slike, prav tako pa je tudi k temu pripomogla tehnika in tehnologija samega slikarja. Sliko, ki leta 2024 slavi 90 let njenega nastanka, bomo v bližnji prihodnosti razstavili na stalni postavitvi Franja Stiplovška.
Franjo Stiplošek je prišel v Posavje, natančneje v Krško, za učitelja risanja na meščanski šoli. Nekako je to bil potem njegov dom in tudi po drugi svetovni vojni se je zelo trudil, da bi dediščina dobila svoje mesto ravno v tem gradu, v našem brežiškem gradu, in je zaslužen, da tukaj delujemo že 75 let. Deloval je kot slikar, seveda pa je to svojo veščino uporabljal tako v muzeju, ko stojimo pred njegovim zemljevidom, kot v šolah, se pravi meščanski šoli Krško in gimnaziji Brežice, kjer je pripravljal tudi didaktične pripomočke. In ta zemljevid v Srednjo Savo, v Sami pritoki, je rezultat tega njegovega dela. Izjemno smo ponosni, da je soustvarjal naš muzej in mu tudi za to izjemno hvaležni. Restauriranje tega zemljevida, se pravi didaktičnega pripomočka, ki ga je pripravil za učence v tistih časih, ko pač to ni bilo tako na voljo, je izjemno pomembno, ker ti želimo pokazati celovito osebnost Stiploška, želimo pokazati njegovo povezanost s Posavjem, pa tudi hkrati je to en zelo zanimiv dokument časa, se pravi iz leta 1934, ki je bil v uporabi potem tudi po drugi svetovni vojni, danes pa recimo eden pomembnih predmetov našega muzeja. Stiploškova dela so pomemben del našega fonda. Še bolj pomembno je pa, da je to restauriranje potekalo v naši konzervatorski, restauratorski delavnici, da imamo izjemne sodelavce oziroma v tem primeru sodelavke in izjemno sem jim hvaležna.